učiteljice osnovne šole Hruševje Šentjur. Z vami sem, Matej Mlačnik. V začetku marca je Slovenijo dosegel koronavirus COVID-19, ki izhaja iz kitajskega mesta Wuhan. Virus je povzročil svetovno epidemijo in veliko sprememb v vsakdanjem življenju. Že več kot mesec dni pouk poteka na daljavo. Zanimalo nas je, kako preživljajo dneve učenci naše šole. Poglejmo prispevke. Zdravo, sem Tadej in se ravno učim matematiko. Obravnavam osnov procente. Procent je ena stotina cele celote, ampak se tudi zabavamo pri interaktivnih vajah. Eden mojih ljubših predmetov je tudi glasba. Ravno se učimo pesem Veseli pastir. Pa je prisluhnimo. Ta pesem mi ponaredila hvalnica čudovitim slovenskim višavam. V prostem času pa zelo rad grem tudi na trampolin, kjer lahko počnem kar želim. Je zelo zabavno, lahko pa je tudi zelo nevarno, zato bodimo previdni. Sem Eva in pokazala vam bom, kako preživljam svoje dneve. V danskem času naredim vse za šolo. Sledim urniku. Ko je na urniku naravoslovje, se učim v celicah, o katerih smo se učili pred kratkim. Ste vedeli, da če bi vse žične celice povezali skupaj, bi bila žičani dolga pol poti do lune. Ko pa se na urniku pojavi angleščina, takrat najraje izdelujem vloge. Moj zadnji vlog je bil na temo tradicionalne angleške sladice, apple crumble. Sladica je zelo okusna in enostavna, saj je narejena samo iz jabolk in drobljenca. Popoldne pa najraje izvajam jogo. Jogo tvorijo telesni položaji ali asane, katere pripomorejo k telesnemu razvoju in k krepitvi mišic. Danes vam bom pokazala tri položaje. Jogo pa lahko izvajamo tudi v paru, saj je tako bolj zabavno. Ostanimo doma, da jo zaščitimo ogrožene skupine. O, zdravo, sem Zala. Tako kot ostali učenci po svetu, šolsko delo trenutno opravljam doma. Ravno zaključujem delo iz geografije. Naredila sem plakat o Kitajski. O tej državi je mnogo zanimivega. Med drugim tudi to, da bi iz njena izhajal današnji koronavirus. No, pa dovolj o geografiji. Mislim, da vam bo zelo všeč poligon, ki sem ga zunaj pripravila za športno vzgojo. Pridite, vam pokažem. Na poligonu sem preizkusila svoje koordinacijske sposobnosti. In že je tu popoldne. Čas za igranje z mojo psičko Ini. Za konec pa še. Ostanimo doma, ter se skupnimi močmi prebimo skozi te malce drugačne čase. Upam, da se kmalo vidimo. Adio! O, pozdravljeni! Tako se začne moj dan. Kot že veste, sem tudi jaz ena izmed tistih, ki se šola na domu. Pouk poteka tako, da se učenci z učitelji vidimo preko videokonferenc. Včasih pa za nalogo dobimo, da ustvarimo vlog. Poglejte, ta vlog sem ustvarila za domovinsko in državljansko vzgojo kulturo ter etiko. Sem Taja in danes bom predstavila večkulturnost našega sveta. Naredila sem tudi ragljo pri tehniki in kocko pri likovni. Zdaj pa sem že utrujena, vam pokažem, kaj delam popoldan. Popoldan pa se svojo sestrico zabavam na naših igralih, včasih pa delava tudi gimnastiko. Ostanite zdravi in ostanite doma, adio! Hvala za zanimive prispevke. Kljub temu, da je pouk nadaljav zanimiv. Že vsi nestrpno čakamo, da se bomo lahko spet vrnili v šolske klopi. Do takrat pa ostanite doma, ostanite zdravi. Nasvidenje!